Danes se bomo pogovarjali o kako se povezati z absolutom. To je seveda zelo pomembna tema. Najpomembnejša v bistvu od tem. In najprej bi vas prva stvar, ki bi vas vprašal, je, če hočemo nekam priti, pa imamo GPS, ne, Google Maps ali pa kaj podobnega. Kaj moramo vnesti? Lokacijo. Cilj? Ok. Pa kako? Izhodišče. Tako, a ne. Najprej moramo vedeti, kam hočemo priti. In moramo vedeti, kje smo. A ne. Drugače, tudi če vemo, kam hočemo priti, pa če ne vemo, kje smo, nam bomo kamor prišli, a ne. Morali bi iti na sever, gremo pa na zahod, a ne. Se pravi, ne gremo v pravo smer. Čeprav vemo, kam bi radi nekako prišli. Tako da moramo vedeti, kam bi radi prišli in moramo vedeti izhodišče. In potem, jasno, GPS nam najde, nam bi najdel optimalno pot do cilja. No, in ta GPS, vedski GPS, nam pojasni, kje je naš cilj in kakšna je pot do cilja. In jasno, tudi nam pokaže, kje je naše izhodišče. In naše izhodišče moramo pravzaprav vedeti o tem, kdo smo. A ne, to smo se včeraj pogovarjali, kdo smo. In mi smo duhovno bitje. Tega ne smemo nikoli pozabiti. Vse to enačenje z materialnimi okoliščinami je nekaj, kar nas večno priklepa na ta svet. Jaz sem moški, jaz sem ženska, jaz sem Slovenec, jaz sem Kitajec. To moje okolje je tisto, ki mi prinaša srečo. Skratka, in ta, to dejstvo, da bi bili vsi radi srečni, o katerem smo govorili, že večkrat na teh predavanjih, Ananda Majobija Sat, mi smo bitja sreče. Mi ne moramo živeti brez sreče, zato zmeraj iščemo srečo. In dokler imamo napačno izhodišče, ne bomo nikoli srečni. Niti ne bomo prišli na pravi cilj. Ker imamo cel kup na raznih ciljev, a ne. Če pogledamo ljudi v svetu, imajo našteto raznih ciljev. Vsi bi bili radi srečni. Tudi še tak, ne vem, nor človek bi bil rad srečen. Morilc mori zato, ker bi bil rad srečen. Nič zaradi drugega. Ali pa tisti, ki naredi samomor, je ravno tako želi biti srečen. A ne. Se pravi, vsi bi bili radi srečni. Lahko še take neumnosti. Tisti, ki si zabode heroin v žilo, bi bil rad srečen. In tisti, ki tak pijanska leži v lastnih iztrebkih, bi bil tudi rad srečen. A ne. Brez izjeme vsi bili radi srečni. Ja. Torej, moramo vedeti, kaj je tisto, kar nas zares osrečuje. In že včeraj smo govorili o tem, da nas zares osrečuje odnos. A ne? Odnos. Ampak odnosi v materialnem svetu so vsi minljivi. Včeraj smo navedli, Krišna vse to pojasnuje v Bhagavad Giti. In pravi, jehi sansparsha bhoga duhka yona evati, andyantavantah kaunteya nateshuramati buddha. Se pravi, dokler iščemo v teh čutnih, vse, kar lahko zaznavamo s temi čutili in kar je tragedija, ne, ker mi zaznavamo samo s čutili. A ne, s tistim, kar vidimo, s tistim, kar vohamo, s tistim, kar slišimo, s tistim, kar tipamo, s tistim, kar čutimo, kar lahko navezujemo neke odnose preko tega zunanjega sveta. Vse to je naša vsakdanja izkušnja. Ampak pravi Krišna, da prav to, kar nas osrečuje na tej ravni, nas bo nesrečil. Se pravi, da moramo srečo poiskati drugje. Ne v tem, kar mi doživljamo v vsakdanjem svetu,
ampak onkraj tega. In to naredi miselni preobrat. Zato potrebujemo transcendentalno inteligenco. Ni dovolj materialna inteligenca. Transcendentalna inteligenca. Zato bhakti ni dosegljiva na nobeni materialni poti. Mi z nobenim prizadevanjem ne moramo doseči bhakti. Ja. Lahko smo še tako pobožni, tako dobri, naredimo toliko dobrega za druge na tem svetu. Ampak s tem si ne bomo pridobili bhakti. Zato ker bhakti je transcendentalna, onkraj materialnega sveta. Onkraj materialnega sveta. Ja. In da bi pa mi lahko dobili bhakti, ne? Ker bhakti je edina tista, ki nas zadovolji. Bhakti pomeni ljubeča vez z absolutom. In mi se danes pogovarjamo, kako vzpostaviti vez z absolutom. In prva stvar, da nas sploh pritegne bhakti, nekaj, kar je onkraj, ne? Rabimo stik s tistimi, ki imajo bhakti. In biti z njimi povezani. In zdaj, dokaz, da vi imate vse to že ste upravili, ne, je, da ste tukaj. Da vas sploh zanima. Vsaj malo. In to je prva stvar. In Krišna to pojasnuje v 11. spevu Šrimad Bhagavatama. In pravi, Jadričaja matka tadov, Jatashrada stojas bujah puman, na nirvino nati sakto, bhakti yogos yasidida. Da za bhakti je dovolj že sam kanček vere. Sam kanček vere. Ja. In to vere v Krišna kata, se pravi v svete spise, v šastre. In to je zdaj zelo pomembno, kar bomo zdaj govorili. Izredno pomembno. Tako da si prosim zapomnite. Zapište si za uho. Ja. Obstaja več vrst vere. Pravzaprav, ljudje so danes v današnjem času dosti alergični na besedo vera. Ampak skrivnost je v tem, da so vsi verni. Še tak zagrizen ateist je vernik. In to ponavadi zelo fanatičen vernik. Jaz sem tako enkrat z enim ateistom se pogovarjal. In ne vem kako, sploh nisva razpravljala o tem, ampak ne vem kako je prišlo na to temo, nekaj v Bogu. In pravi, ja, jaz sem pa ateist. Ne. Sem rekel, je zanimivo, da si tak prepričan vernik. Ne. Rekel, kako? Čist presedečen, da se je odzval. Ne. Sem rekel, ja, da si lahko takole rečeš, da si ateist, ne. Pomeni, da moraš imeti zelo trdno vero, ne, v to, da ni Boga. Ne. Se pravi, da si zelo zagrizen vernik v resnici. In je bil, ja, kar še nisem pomislil z tega gledišča. Je rekel. Ja, v resnici je človek bitje vere. Že majhen otrok je bitje vere. Mu rečeš, če boš priden, boš dobil bombonček. In on se res trudi biti priden s tem, ki pričakuje bombonček. A ne? Se pravi, ima vero v to, da bo dobil bombonček. In vsi funkcioniramo na podlagi vere. A ne? Recimo, če gremo na avtobus, ki piše Koper, gor, in da nas odpele v Maribor, smo čisto ogorčeni. Izdal je našo vero. Mi smo verjeli, da bo šel Koper. A ne? In recimo, zdaj, mi smo vsi v šole hodili. Ne? Kdo je šel znanstveno preverjati vse to drži, kar smo se v šoli naučili? Po znanstvenem postopku. Ne vem, če je en sam človek na svetu. Nobeden. Se pravi, vsa ta naša znanje, tako imenovane znanje, ki smo si ga pridobili v šoli in drugje,
temelji na veri. In čist naš drugega. Kot na veri. Kdo pa ve, kaj je onkraj teh zvest? Pa pravijo, ja, to, kar pravijo vede, to so same pravljice. Kaj pa veš, če te, to, kar pravijo znanstveniki, so ravno tako pravljice? Da so ravno kar, ne dolgo nazaj sem slišal, da so znanstveno zavrgli teorijo o velikem poku. Ne. Se pravi, kaj? Ne pomaga nič. Vera, ja. Ne pomaga nič. Ja, nič ne, se vem. To je fanatična vera, se drugimi besedami. Fanatična vera. Ja, in recimo moja sestra je doktor arheologije in to ne za navaden doktor arheologije, zdaj je bila celo sprejeta v Akademijo znanosti in umetnosti, kar jih je samo peščica v Sloveniji. A ne. Ampak sem ji podaril pred leti že knjigo Forbidden Archaeology, se pravi, prepovedana arheologija. In je samo na platnici videla letnice in je odložila knjigo in ni hotela brati. Vernik. Ja. Ja. Ona je fanatičen vernik. Ne, jaz sem bil v bistvu izredno presenečen, kako je lahko tako trd vernik, a ne, zagrizen vernik. Da je niti ne zanima, kakšni so njihovi znanstveni dokazi za to, a ne. A veš kaj, ne vem. Mene se niso toliko dotaknile, ker nisem strokovnjak za arheologijo. Zelo stare letnice. Zelo stare. Zato, ker so našli par milijonov let človeške kosti, pa artefakte človeške. Kar je v nasprotju z vero. Ja. Se pravi, dejstva zavračajo vero, a ne. In zato so nesprejemljiva. Ne. Ja, torej, ampak zanimivo je, da za vse druge poti, poleg vere, rabimo še druge sposobnosti. Naprimer, za pot gjane. A ne. Gjana pomeni duhovno znanje. Ampak to ponovadi se povezuje z željo po brezosebni osvoboditvi. A ne. Za pot gjane mi poleg vere, jasno, ker ravno tako rabiš vero, če hočeš stopiti na kakršnokoli pot, rabiš vero. A ne. Moraš stopiti v red sanjase, da se začneš pot gjane. To je pogoj. A ne, ti verjameš, da je ves svet maja, iluzija, da je vse iluzija, da je, kar vidiš iluzija, kar slišiš iluzija. In da se petlaš s to majo, je še dodatna iluzija. A ne. Se pravi, moraš v bistvu vstopiti v red sanjase, da ti lahko sploh stopiš na pot gjane. Medtem, ko za pot bhakti je paramastva tantra, je vrhovno neodvisna. Zato rabiš samo vero. Samo vero v Krišna kata. In ena stvar je zelo pomembna, da si zapomnimo in da smo pozorni na to. Že včeraj, ali v ponedeljek, sem jaz govoril o tem in včeraj imel Čita Gandharva Prabhu predavanje v Šrimad Bhagavatam zjutraj, ki je navajal tisti vers. Suta Gosvami pravi v drugem poglavju prvega speva Šrimad Bhagavatama, pravi, kamasya nendriya pritir labo jivita yavata, jivasya tatva jigyasa, nartoya shcheha karma bi. In sicer pravi, da tiste čutne zaznave, ki jih imamo, niso namenjene čutnemu zadovoljstvu. A ne? Ampak samo ohranitvi življenja. Zato, da mi lahko živimo. Ampak potem je povedal zelo pomembna stvar. Jivasya tatva jigyasa. Se pravi, živimo zato, da poizvedujemo o absolutni resnici. Se pravi, nas mora zanimati absolutna resnica. Iskati moramo absolutno resnico.
če se pravi vede ne podpirajo duhovne lenobe. Se pravi, da bi se samo priključimo neki skupnosti, hodimo v cerkev, neke molitve, ki smo se jih naučili, izgovarjamo, zvončklamo zvončkom in takele stvari. To ni dovolj. Potrebujemo tatva džigjasa. In to govorijo tudi štirje osnovni verzi Šrimad Bhagavatam. Etavan eva džigjasam, tatva džigjasa natmana. Spet govoril tatva džigjasa. Tatva pomeni resnica, džigjasa pa pomeni spoznavanje. Anvaja vjati reka bjam, jat sarvatra sarvada. In sicer pravi, da bi moral to poizvedovati kjerkoli, kadarkoli, na posreden in neposreden način. Iščemo resnico. Zakaj to poudarjam? Zato, ker Jiva Gosvami v Bhakti Sandarbi opozarja, da obstajata dve vrsti šrade, dve vrsti vere. In sicer pravi, da obstaja laukiki šrada in šastrir šrada. Laukiki šrada pomeni to, kar mi slišimo od drugih ljudi. Velikrat. In ljudje imajo popačene predstave o Bogu. Velikrat. In tudi o bhakti. Ne. Včeraj smo nekaj govorili o tem, kako obstajajo različne sile materialne narave. Vrlina, strast in nevednost. In če mi nismo tatva džigjasiji, se pravi, da bi iskali resnico, poizvedovali v resnici, bomo naše predstave popačene s temi materialnimi silami. A ne? In se pravi, bomo se na Krišno obračali z sebičnimi motivi. Avtomatično, zato ker mi na tak način funkcioniramo odvekoma v tem materialnem svetu. A ne? Zmeraj, zato smo tukaj. Dokaz je, da smo v materialnem telesu. Ker smo zmeraj iskali svojo korist. Ampak zdaj nas tukaj vede usmerjajo pa naš cilj je, a ne? Smo rekli, kaj je naš cilj? Biti srečen je naš cilj. A ne? In biti srečen je možno samo v odnosu, smo rekli. A ne? In to v večnem odnosu. V večnem odnosu z absolutom. A ne? Zato govorimo danes, kako se povezati z absolutom. Ja. In kot sem že zadnjič omenil, se pravi, Suta Gosvami pravi, Savej pum sam paro dharmo yato bhaktira dokshaje ahetukya pratihata yayatma suprasidati. Se pravi, da je atma suprasidati. Ne samo zadovoljna, srečna, ampak sup je ta presežnik. Da je skrajno, popolno srečna, se pravi blažena, kar je tu naša narava, ananda. Mi smo po svoji naravi sačit ananda. In mi to v vseh okoliščinah iščemo. Lahko smo še tako ateistični. Lahko smo karkoli, ampak zmeri iščemo sat čit anando. V vseh svojih, svem svojem življenju. In vseh svojih mislih in besedah in dejanjih. Ne. Skos iščemo to anando. In večnost, se pravi, blaženost iščemo večnost in iščemo znanje, vednost, da bi vedeli. A ne? In ker tega nimamo, nas je skozi strah za obstoj, za naš obstoj. In to se kaže na različne načine. Recimo strah pred javnim govorjenjem je en tak strah. Ko pravijo, da je po nekih raziskavah, da je strah pred javnim govorjenjem, kako strah pred smrtjo. Ne? Ker je ravno tako lahko izguba našega ugleda ali pa kaj svem kaj. In to pomeni neke vrste izgubo našega obstoja v nekem smislu. Ali pa strah pred neznanim, recimo, da moramo, ne vem kaj, zamenjati službo ali pa da zgubimo službo.
kaj se bo zdaj zgodilo. Skratka, kako bomo živeli, a ne? Od česa bomo živeli in tako naprej. Skratka, strah je zato vse prisoten v materialnem svetu. In da bi bili, mi lahko dosegli ta svoj cilj, po katerem hrepenimo, torej je pogoj, kot je rekel Sveti Gosvami, je ahetuki bhakti. Spravo, brezpogojna ljubezen. Brezpogojna ljubezen in ne kar tako do kogarkoli, ker ponavadi je jasno, naša ljubezen je zmeraj omejena, dokler ne razvijemo te ahetuki bhakti do adokšače, do absolutne božanske osebnosti, ki presega to našo čutno zaznavo. In tem je zdaj ta vic, ne? Da moramo mi iti onkraj tega sveta, na transcendentalno raven. Ja, in zdaj smo zdaj to govorili, kot bi bilo to vse od nas samo odvisno, ne. Ampak ni, a ne. To, kot je danes zjutraj Kishore Krishna omenil. Mi za to potrebujemo vodstvo. A ne, to je tudi še ena takih neprijetnih novic v sodobnem svetu, a ne. Ker ljudje hočemo biti neodvisni. Ampak zato smo tukaj v tem svetu, ker hočemo biti neodvisni. A ne. Ja. Zato potrebujemo duhovno vodstvo. In zato pravi Krišna v 4. poglavju Bhagavad Gita. Tad vidi pranipatena pariprašnena sevaja, upadekšanti te gyanam gyanina statva darshanaha. In sicer pravi, tad vidi, to vedi, a ne, se pravi, to je v bistvu iste besede skoraj kot v slovenščini, tad vidi, to vedi, a ne, tako, na tak način, pranipatena, se pravi, da padeš pred duhovnega učitelja. Pranipatena, tad vidi pranipatena, pariprašnena sevaja. In po rižnem duhu postavljajo vprašanja in mu služi duhovnemu učitelju. Ja, in da te svete duše, samo razsvetljeni ljudje, ti lahko dajo znanje, ker so videli resnico. Ampak že prej sem omenil, da vede ne podpirajo duhovne lenobe, da moramo biti mi tatva džigjasi, a ne? Se pravi, iskalci resnice. Se pravi, ni kdor si bodi primeren za verodostojnega učitelja. A ne? Se pravi, moramo iskati tudi primernega verodostojnega učitelja. A ne? To je naša dolžnost. Se pravi, in da mi vemo, kdo je verodostojni duhovni učitelj, moramo tudi poznati šastre. A ne? Se pravi, dobimo to znanje s poslušanjem. Zato je Shravanam na prvem mestu. Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, Pada Sivanam, Archanam, Vandanam, Sakyam, Dasyam, Sakyam, Atmanivedanam. To je 9 procesov danega služenja. In Shravanam je na prvem mestu. Se pravi, brez Shravanam, brez poslušanja, kar zajema tudi branje, a ne, mi ne moramo prideti do resnice. A ne. Ne bomo niti mantrali, niti nič brez poslušanja. Se ne bomo zavedali pomembnosti tega. A ne. Ja, in to opisuje Rupa Gosvami v Upadeshamriti. To pomeni nektar duhovnih napotkov. Opiše celo pot bhakti. A ne. Zdaj smo mi rekli, da potrebujemo bhakti, če hočemo do adokšače, a ne, se pravi do absolutne božanske osebnosti. Se pravi, že to pove, da Bog ni neka brezosebna energija, ampak da je oseba. A ne. Ampak ne navadna oseba, omejena oseba, ampak transcendentalna, brezmejna oseba. In Krišna opiše sebe v 4 verzih, v bistvu opiše celo resnico v 4 verzih Bhagavad Gita, 10. poglavju od 8.
do 11. verza in pravi: Aham sarvasya prabhavo matah sarvam pravartati itim atva bhajante mam buddha bhava samanvitah. In sicer pravi: Aham sarvasya prabhavo, jaz sem vir vseh svetov. Ne. Vse izvira iz mene. In se pravi, ne samo te svetovi, ki jih vidimo mi, ki nas obkrožajo, ne, zemlja, zvezde na nebu in vse tako naprej. Ampak tako materialni svetovi, kot duhovni svetovi, vse izvira iz njega, vse izhaja iz njega. Pa tudi naša notranji svetovi, naše dojemanje, naše čustvovanje, vse to izhaja iz Krišne. Se moramo zavedati, vse naše misli pripadajo Gospodu. In če mi ločimo svoje misli, svoje doživljanje od Gospoda, se oropamo za tisto, kar iščemo. A ne? Ja. Se pravi, moramo vedeti, da je to izhodišče, da je Krišna izvor vseh svetov. In potem pa govori, da tisti, ki to dobro vedo, mi služijo z veliko ljubeznijo in vdanostjo. A ne? Verjetno ne zato, ker je to, ne vem, popularno, ampak zato, ker vejo, da je to edini način, kako dosežeš svoj cilj. Ja. In naš cilj, smo rekli, je Satčit Ananda. A ne? A se tega zavedamo ali pa ne? Je naš cilj Satčit Ananda. In to lahko dosežemo samo s čisto ljubeznijo. Se pravi, pravi cilj je Krišna prema. Čista ljubezen do Krišne. To je edini cilj. In to Bhaktivinoda zelo poudarja, da moramo mi vedeti sambandho, kdo smo, kdo je Krišna, in da je to izredno pomemben temelj, da imamo mi to razčiščene predstave, da je naš položaj Jivara Svarupa Hoy Krishna Ranitya Das. To je naš večni položaj. Mi smo večni Krišnovi služabniki. Nič drugega. A ne? Tako so enkrat obiskali eni starši enega pravopadovega učenca v Ameriki še, ki je bil pravopad zraven. In so rekli, ti nimaš nobenih ambicij več v življenju. Pa rekel, ja, pa imam duhovne ambicije, ki so bili skupaj s pravopadom. In pa rekel pravopad, da tudi duhovnih ambicij nima več. Naša ambicija je samo, da postavimo služabniki. In nič drugega. Se pravi, nimamo nekih duhovnih ambicij, v resnici. Naša ambicija je, da se znebimo svoje odvečne pretlage in zaživimo v svojem naravnem položaju. Se pravi, da zaživimo kot služabniki služabnika, Gospodovega služabnika. Ja. Gopi bartuh pada kamaleor dasa dasa anudasa. Ja. To je v bistvu naš cilj. Da se živimo kot služabniki Gospodovega služabnika. Ja. Tako da, kadar se vam ponudi priložnost za služenje, je ne spustiti. Ja. Jasno je, da imamo vsi svojo naravo. In je prav in zelo pomembno, da jo mi vključimo v svoje vdano služenje Krišni. Ne? Ker bomo drugače nesrečni. In to je pomembno, ne? Da Krišna je v bistvu neomejen in vsaka narava lahko veliko prispeva za Krišnovo zadovoljstvo. Ne? Vsak ima neka svoja naravna nagnanja in talente in tako naprej, kar je seveda treba razvijati v Krišnovo zadovoljstvo. Zanikanje ni rešitev. Velikrat imamo kakšne poti, kjer skušajo zanikati svojo naravo. A ne? Ampak to ni naša pot. To Rupa Goswami pojasnjuje tudi v Bhakti Rasamrita Sindhu, to je temelj znanosti o vdanem služenju. Anasakta se avishayan yatarham upayunjata nirbandah krishna sambandhu yuktam varagyam uchate. Se pravi, da prava nenavezanost
je, da mi vse, kar imamo na voljo, uporabimo za služenje Krišni. To je prava nenavezanost. Ne, da zavržemo vse, kar nas obkroža, ampak zato, ker nimamo kaj zavreči, ker nič ni naše. To je tako, kot da bi, včeraj smo omenjali uslužbenca v banki. Kot da bi bančni uslužbenc zavrgal vsti denar in rekel, jaz sem, to ni moje, nimam nič s tem denarjem in ga tam zavrgal. Jasno, da bi bil kaznovan. Se pravi, njegova naloga je, da dela s tem denarjem. Ampak ne, da si ga vtakne v svoj žep. To je pa druga stvar. Se pravi, mora biti pravilno nenavezan. Se pravi, da služi interesom banke s tistim denarjem in da si ga ne vtakne v svoj žep in da ga ne vrže v smeti. Oboje, bi bil prestopek. In ravno tako v našem življenju. Bhakti je ista. Se pravi, vse smo, mi smo Krišnov služabnik. Krišnov uslužbenec, če se tako izrazim. In vse, kar nam je Krišna dal, in kamor nikoli nas je postavil kakršnekoli vloge v našem življenju, v tistih okoliščinah moramo vse uporabiti za služenje Krišni. Nič ne smemo dati v svoj žep. Nič ne smemo zavreči stran. Jasno, grešno življenje moramo zavreči, ampak to ni. Nam rekli zdaj, nič ne smemo zavreči, pa še živimo grešno. To jasno ne gre skupaj. Se pravi, moramo živeti v Gospodovo zadovoljstvo, skladno z našimi talenti. Ja, no, in se pravi, moramo vedeti, da je Krišna prvič, da je izvor vseh svetov in da je on uživalec. In to Krišna pojasnuje in to je Prabhupad poimenoval formula za mir. In Krišna pravi v zadnjem verzu 5. poglavja Bhagavad Gita, Bhoktaram Yagyatapasam Sarvaloka Maheshwaram Suhridam Sarvabhutanam Gyatvamam Shantim Richati. Se pravi, Shantim, kar pomeni mir, lahko doseže Richati samo tisti, ki ve, kdo je Bog. In sicer on pravi Bhoktaram, to pomeni uživalec, da je Krišna je Bhoktaram Yagyatapasam. Vseh žrtvovanj in askeze. In kot smo že rekli, je vsako naše dejanje neko žrtvovanje in tudi askeza. Se pravi, če vi, ki tukaj zdaj sedite, ste nekaj žrtvovali. Ne morate biti zdaj nekaj drugje. In ste žrtvovali svoj čas, da ste tle na tem taboru, recimo, v tem času. To je neko vaše žrtvovanje. In nekdo drug, ki je na morju, je žrtvoval svoj čas, da je šel na morje in ni prišel sem, recimo. In ta tapas, pomeni dobesedno askeza, pomeni ves trud, ki ga vlagamo. In za vsako stvar moramo nek trud vložiti. Mogoče nek minimalen trud ali pa zelo velik trud, se ni važen, vse je trud. Brez muje se še čevelj ne obuje. Da si nesemo žlico v usta, je trud. Karkol. In pravi, da je on uživalec vse askeze. Se pravi, to, da si mi žlico nesemo v usta, je tudi v bistvu, bi moral biti namenjen služenju Bogu. Vse je namenjeno služenju Bogu. Ampak zdaj bi kdo rekel, moj Bog, to je hujš kot Ivan Grozni. Vse je zdaj samo za njega, Ampak ne, Krišna pol pojasnuje, da on ni Ivan Grozni. Ampak Suhridam Sarvabhutanam. Jaz sem dobrotnik vseh živih biti. Se pravi, moramo vedeti, da tisto, kar zvemo v šastrah, v svetih spisih, tisto je izključno v našem dobro namenjen. To ni neki prisila, kot ko mislijo materialisti, ki zvejo, da mi ne uživamo mesa, ne pijemo alkohola, ne kadimo, ne igramo igr na srečo, nimamo zunaj zakonske spolnosti. Pa zakaj sploh živiš? To je hujško, če bi umrl. Se mislijo, a tega tudi ne smeš,
uporabljajo ta izraz radi. Ne smeš, a ne. Ampak ne razumejo, da ti to še naprej pamet ne pade, a ne. Da imaš odpor do tega, a ne. In ja, se pravi, Krišna nam da proces, ki je radosten. A ne, to pojasnijo v 9. poglavju Bhagavad Gita. To pravi, Raja Vidya, Raja Guhyam, Pavitram Idam Utamam, Pratyaksha Vagamam Dharmyam, Susukam Kartumavyayam. In sicer to je Raja Vidya, to je krona vsega znanja. Raja pomeni kralj. Se pravi, to je Raja Vidya pomeni krona vsega znanja. Raja Guhyam. Guhyam pomeni skrivnost. Se pravi, to je najzaupnejša skrivnost. Krona vseh skrivnosti. Pavitram. A ne, pa zdaj bi rekel, kako je skrivnost, če piše Bhagavad Gita, ki jo dobite tukaj v trgovinci, prodajo na ulici Bhakte, vse to. Ampak kljub temu, da je dostopna, teoretično lahko vsak dobi na internetu, ravno tako zastonj, to vse je dostopno. Ampak je skrivnost. Še zmeri samo peščica to zanima. Samo peščica. In to Krišna tudi pojasnuje v 7. poglavju Bhagavad Gita. Pravi, manušja nam sahasra šuka ščetjata tesida. Med tisoči ljudi, mogoče, ne praviloma, mogoče, ko ga zanima, kaj višjega. Da nam zašel, skratka, govori Krišna, da jaz sem suhridam sarvabhutanam. Jaz sem dobrotnik vseh živih biti. To pomeni, kakršenkoli napotek dobimo v šastrah, kakršenkoli napotek dobimo v duhovnega učitelja, to je za naše najvišje dobro. To ni zdaj, da nas spremeni v nekega sužnja, ne? Da nas bo kdo izkoriščal, ker mi imamo ta prastrah, da bomo izkoriščani. In mi smo bili neštetokrat izkoriščani in ravno tako smo bili mi neštetokrat izkoriščevalci. Pravzaprav, dokler ne živimo na ravni te ahejtuki bhakti, brezpogojne ljubezni, smo mi izkoriščevalci. In čisto nič drugega. Zmeraj iščemo način, kako nekoga izkoristiti. In zato je to tudi vir vseh težav v odnosih. Med možem in ženo, med starši in otroki, med učitelji in učenci, med brati in sestrami, med sorodniki, med vsemi. Izkoriščevalska miselnost. To je ta pritak bhava, ločenost od Boga. Ko pa mi enkrat spoznamo, da smo dasa, dasa, ano dasa, da smo služabnik gospodovega služabnika, potem zaživimo na ravni čiste blaženosti. Popolne sreče. A ne? Samo v tem primeru in nobenem drugem ne moramo biti srečni in zadovoljni. Ja, to je dejstvo. In prvi korak, da mi lahko to zares zaživimo, je, da sprejmemo vodstvo duhovnega učitelja. Zakaj je to pomembno? In to govorijo vse šastre v bistvu o tem. A ne? Tasmat gurum prapadjeta. A ne? Se pravi, da se treba za to predati duhovnemu učitelju. Prej sem navedel vers iz Bhagavad Gita. Prvi vers teh nektarja duhovnih napotkov ravno to govori o tem, kdo je verodostojni duhovni učitelj. Pravi, vačo vegam, manasah kroda vegam, džihva vegam, udara pasta vegam, etan vegan, jovišah eta diraha, srvama pimam, pritivim šta se šijat. Se pravi, verodostojni učitelj je tist, ki ima svoje te razne vačo vegam, se pravi, ima svoj govor pod nadzorom, se pravi, govori v Krišni, se pravi, ne so smerjah Krišni, ne govori o nekih čutnih zadovoljstvih ali pa ne vem kaj, nekih, kar bi nas priklepali na ta svet. Manasa, se pravi, nadzira svoje misli, to vidimo tudi potem, kako se v bistvu vede. Kroda je ena taka močna stvar, kroda pomeni jeza. Ne. Jezo težko vladuje človeka, ne, če butne. Ampak je zelo pomembna stvar v bistvu. Krodo vladuje tudi, mislim, krodo izraža lahko tudi svetnika, ne, se pravi jezo. Ampak nima jeza njega v oblasti, ampak
ima on Jezu oblast in je namenjena našemu dobremu. Sicer Jezu imenujejo šastre tudi Kamanuja, mlajša sestra poželenja, Kame. Se pravi, naše nezadovoljeno poželenje povzroči Jezo. In jasno je, da je to posledica naših izkoriščevalske miselnosti, o kateri sem pregovoril. Ampak svetnik ne uporablja jeze v ta namen, ampak vid neke naše slabosti, ki nas ne bi prebudile, mislim, se ne bi mi prebudili iz njih, če ne bi on izrazil svoje jeze. Se pravi, da bi nas malo zrukal, tako kot smo imeli včasih te stare televizije, ki so nehale delati ali pa so začele plesati tisti in si moral malo usekati po televiziji. Ja, malo pritisniti, da je začela spet to lepa slika se pokazala. No, in tako svetnik izrazi jeza na tak način. Zato, da nas spet v red spravi. Ja. In torej je prva ta pot, prvi ta korak. In zakaj je to tako pomemben? Ker človek v sodobnem svetu smo alergični na to. Noben noče več avtoritete imeti v življenju. In to se vse bolj izraža v šolah tudi. Ko noben nikogar več ne šmergla, kot se temu reče po domač. Ne upošteva. Nobene avtoritete. Ja, zato je tako pomembno, zato ker smo v tem svetu zaradi našega lažnega jaza. Ker hočemo sebe postaviti v središče. In zmeraj sebe postavljamo v središče. Mejhen otrok sebe postavlja v središče. Ne? In to zelo očitno, ne? Ker se rodi, hoče vso pozornost. Ne? Se je to naravno, ampak ne pravim, da se je otroka ne smemo poskrbeti za njega, kot je treba, ampak hočem poudariti to, da smo zmeraj sebe postavljamo v središče. In duhovnega učitelja, verodostojnega, jasnega, ne nekega prevaranta, moramo izbrati za to, da postavimo njega v središče. In zato je zelo pomembno, da je ta korak iskren, ne, da to ni nekaj zdaj narejen, zato, ker je tako modern ali pa ne vem kaj, ali pa zato, da bomo bolj sprejeti v družbi. Ampak, da smo res prepričani v to. Da je to edina rešitev za nas. Zakaj? Ker če to ni iskreno narejen, bomo podzavestno ga začeli sovražati. Podzavestno bomo začeli iskati napake v njem. Zato, ker smo zdaj nekoga drugega postavili v središče. In to nam gre na živce, ne? Če nismo iskreni. Da je nekdo drug v središču namesto nas. Ja. In skušamo vse izriniti iz tega središča. Zato je pomembno. Že ne samo zaradi nekih informacij, kateri informacije lahko rečemo, da dobimo lahko kjerkoli, iz knjig ali pa zdaj tega ogromnih predavanj dostopnih in tako naprej. Se pravi, lahko zelo veliko zvemo tako. Ampak ta vidik predanosti je ključnega momenta, da predamo svoj ego. In da postanemo služabnik. Ker on je služabnik, duhovni učitelj, in mi postanemo služabnik gospodovega služabnika. Ja. In brez te miselnosti, da smo služabnik gospodovega služabnika, ni duhovne poti. Se je samo iluzija, duhovna pot. Brez te miselnosti in ravnanja, tudi jasno, ki izhaja iz tega. Ja. No, se pravi, je to naše izhodišče, o čemer smo zdaj govorili. Govorili smo tudi o našem cilju, ne? Da pač naš cilj je Krišna prema, se pravi, ta brezpogojna ljubezen, prema pomeni ljubezen. Brezpogojna ljubezen do Krišne. Ne? In da bi mi lahko dosegli to brezpogojno ljubezen do Krišne, moramo nekaj vedeti. Ne? In sicer, kaj nas pri tem ovira in kaj je pri tem dobro.
In to Rupa Gosvami pojasnjuje v nektarju duhovnih napotkov v Upadešamriti. Takoj zatem, ko obrazloži, kdo je vredostojni duhovni učitelj. In pravi, Atyahara prayasascha prajalpa niyamagraha, jana sangascha lolyamcha, skratka, da te šest stvari je uničujočih za bhakti. In sicer pravi, Atyahara pomeni, da jemo preveč. Ali pa preveč zbiramo stvari. Prav, prenajedanje ali pa preveč zbiranje stvari je zelo škodljivo za bhakti. Zakaj? Zato, ker naš fokus usmerja na materialno telo. Atyahara prayasascha prajalpa niyamagraha, jana sangascha lolyamcha, shadbir bhaktir vinashati. Ja, tako se konča. Shadbir bhaktir vinashati. Vinashati pomeni uniči. Ja. Se pravi, to uničuje bhakti. Atyahara je na prvem mestu. Prayasa pomeni, da se preveč naprezamo za neke materialne cilje. In sicer mi vsi moramo živeti od nečesa v tem svetu. In imamo neko delo svoje. Ampak če temu delu posvečamo preveč pozornosti in mu dajemo prednost pred našo bhakti, pred našim vdanim služenjem, je to uničujoče za našo bhakti. Ker potem se zanašamo, nimamo dovolj časa za našo sadano, se pravi za naše povezovanje s Krišno. Nimamo niti zaupanje v Krišno, da nas bo vzdrževal, ne? Ker je to eden od vidikov predanosti, da nas bo Krišna zmeri vzdrževal. Ja, skratka, zanemarjamo odnos z njim. A ne? Če si preveč naprezamo za neke materialne cilje. In poleg tega, te materialne cilje nas odvračajo od našega cilja. Ne? Služenja Krišni. Neposrednega služenja Krišni. Ne? Če je materialen, že sam po sebi beseda pomeni, da ni namenjen služenju Krišni, v bistvu. Ja. Atyahara prayasascha prajalpa. Prajalpa je izredno uničujoča za naše duhovno življenje. Prajalpa pomeni obrekovanje. Oziroma govorjenje v 3 dni brez nekega duhovnega smisla. Prajalpa. Ja. Še posebej obrekovanje. Ta je tak in on je drugačen. A si videl, kaj je ta naredil? A si slišal? Ta je pa tako in drugačen. Vse to uničujoče vpliva na našo bhakti. Se pravi, temu se izogibajte. Pred leti že, mislim, da še celo pred mojo bhakti jogo, se pravi. Kaj pa jaz vem, koliko je bilo to nazaj. V prejšnjem tisočletju. sem prebral je en južnoameriški škof rekel, da je to obrekovanje tako naravno, ker mislim, da je tudi šteto kot eno izmed grehov v katoliški cerkvi, v krščanstvu. Ampak on je proti temu protestiral, da se ne smeš šteti kot greh, ker vsi to ljudje počnejo. In je popolnoma nemogoče se izogniti tem. Tako da je hotel to, da se je zauzemal, da se to odstrani z seznama grehov.
Legalizira. Legalizira, tako je. Ja. Verjetno je skozi, ne vem, če je to uspel, kdo v prespovedi povedal, kaj je to. Kot običajno, kot ješ, ne vem, kruh. Ja. Kakorkoli že, skratka, predžalpa je ena najhujših uničevalcev naše bakti. In potem je Niyamagraha. To je zelo zanimiva beseda. Agraha ima dva pomena, pravzaprav. Nijama so neke zapovedi in prepovedi. In eno je, da se preveč držimo togo tega, a ne? Teh zapovedi in prepovedi, ne z nekim razumevanjem, ampak po, zato, ko je tako napisan ali pa tako predpisan. Naprimer, ena klasična Niyamagraha, ki mi zdaj pride na misel, v tej družbi, v kateri živimo, je, da sred noči, ko ni nobenega prometa, stojiš na rdeči luči in čakaš. Ne? Mene žive duše in kjer, ampak ti moraš stati na tisti rdeči luči. In to je... V Indiji ne, ja. Pri nas je tako. Če so policaji, ja, se to je Niyamagraha od visu strani države. Enkrat se tako Džambavati prija vračala z nekega praznovanja v templu. Sred noči. In ni bilo nobenega nikjer. In bila rdeča luč. In je stala na rdeči luči. Tako, in je tist kar gorel, v nedogled. In potem je rekla, pa sem, kjer ni benga. In je šla skozi rdeči luč. Za njoj pa stal policaj in naredil. A tebi se isto zgodilo? Mislim, niso bili za mano, ampak nekako so bili tako parkirani. In jaz sem šel enkrat ob dveh zjutraj na šik, ko smo imeli neke projekte. In ista fora. Čakal sem, pa sem pa rekel, pa nam čakal, pa že tako sem bil malo pozan, ki sem bil dveh zmenjeni že na firmi. Ne? In itak sem zamujil in se rekel, na bom čakal, ker itak ni nobenega ob dveh zjutraj. Jaz sem gledal, nobenega ni bilo. Spela mi ta ključke, pač tako je za tem. Ja, to je... Se ni mislil na kazni, ampak smo se pogovorili. Aha. Rekel, če sem kje pil, sem rekel, da sem še ostal, da težko. Ampak da ne pijem, to drugače. Aha. Pa sem jaz spustil, ja. Ja, to je drugače Niyamagraha, ne? Če bi te oglobili, to Niyamagraha. Se pravi, da se držiš kot klope enih načel, zaradi načel samih, ne pa zaradi to, da bi imeli kakšen namen. To je Niyamagraha. Birokracija in podobne stvari. Ampak mi lahko velikrat tako zapademo v tak štos, a ne? V Niyamagraho. Kaj pa jaz vem, nekdo rab našo pomoč, mi pa ne vem kaj, častimo božanstva, pa se ne zmenimo za bakto, a ne. Medtem, ko Krišna pravi, da mag bakta puja bjabdika, se pravi, čaščenje mojega bakte je pomembnejše od čaščenja mene, a ne. Se pravi, moramo zelo paziti, da ne zapademo v neko togo, samo držanje pravil zaradi pravil samih. In po drugi strani, Niyamagraha pomeni tudi to, da se ne držimo pravil. Da se jih svojevoljno držimo. Če pravijo šastre, da če pripravljamo hrano za Krišno, da ne poskušamo, med tem, ko kuhamo, ali pa da se umijemo, po uporabi stranišča, a ne? Potem ne mi rečemo, ah, to bi bila Niyamagraha, če jaz to se držim. Bi bila Niyamagraha, če se ne držiš. A ne? Se pravi, da se svojevoljno držiš. To ravno tako uničujoče za bakti. Se pravi, z drugimi besedami moramo vedeti, zakaj kaj počnemo. Da ne delamo slepo. Tako je bila ena... En primer je spet take Niyamagrahe. Ena poroka je bila v Indiji. In je ena mačka letala kaj pa sem
in samo zgago delala na tisti poroki. In pol je mama to mačko ujela in je vtaknila pod en veder. A ne? Da je dala gmah tista mačka. No, in potem v naslednjem rodu je bila spet pol poroka in so se grozno matrali, da so rekli, ja, da je poroka uspešna, moramo imeti mačko, ki jo taknemo pod čeber. In pa so grozno iskali mačko, da, po celem okolišu, kje je kakšna mačka, da bi jo našla, ne, in vtaknili pod un čeber, ne. Ker drugače ne bo sreče v zakonu, ne. Če ne bo mačke pod čebrom, ne. In to je takanja magraha, ne. Una mačko je morala mama ujeti, ker drugače bi vse tam prevrnila, ne. Ampak pol je bilo pa to samo neka namišljena tradicija postala, ne, iz tega. Ja. Tako da moramo paziti, kaj delamo. Se pravi, atyahara prayasascha prajalpaniya magraha. Se pravi, jana sangah. Ja. Druženje s posvetnimi ljudmi. To je uničujoče za našo bhakti. Zakaj? Ker mi smo rekli, ne, da mi smo v tem svetu, imamo izkoriščevalsko miselnost. Zato smo v tem svetu. A ne? S tem smo rojeni. To je urojen globok v naše srce, ta izkoriščevalska miselnost. In zdaj, če se mi družimo z nekom, ki ne da nobene, ki ni pozoren na to, da bi se rešil te svoje izkoriščevalske miselnosti, ampak jo še podpihuje pri sebi, a ne, jo bo podpihoval tudi pri nas. Oziroma, naravno bo to vplivalo na nas, ker smo mi že sami nagnjeni k temu. Po svoji naravi, pogojeni, a ne. In bo to zelo uničujoče vplivalo na našo zavest. Ta druženje s posvetnimi ljudmi, ki imajo za cilj čutno uživanje, takšno ali drugačno. Slavo, sebično, lepoto, sebično. Vse to. Uničujoče vpliva na našo bhakti. Ja. In lovljam, pohlep po materialnih stvareh. In to je zdaj zelo prisotno. Ta pohlep je tako koreninjen v družbo, ker so ljudje prazni. In mislijo, da jim bojo materialne stvari zapolnile njihovo praznino, ker hrepnijo po nečem, a ne, skos. Nič jih ne more zadovoljiti. Razočarani so v odnosih, razočarani so povsod, ne, povsod so neki izkoriščeni in oni so izkoriščevalci, kot smo zdaj govorili, ne. Povsod vlada ta sistem, a ne. In ljudje hrepenijo po materialnih stvareh. V bistvu vzpostavljajo odnos z materialnimi stvarmi. In toliko delč je šlo, ne, da imajo ljudje radi materialne stvari in uporabljajo ljudi za ta namen, da dobijo materialne stvari. Namesto da bi uporabljali materialne stvari, pa imeli radi ljudi, a ne. Imajo ravno obratno, a ne. In zato je naravni pohlep. In zdaj sodobna svetišča so kaj? Shopping centri. Ne. Tam ljudje dobijo neko potešitev v shopping centrih. A ne. So sodobna svetišča postala. Ja. In zato je lovljam pohlep po materialnih stvareh uničujoč. In zato pravi naša filozofija, da je potrebujemo visoko razmišljanje pa preprosto življenje. A ne. In, ja, enkrat sem preslušal predavanje od Jayadvaita Maharaja, in ne vem, kako je prišla tema na neke ekonomske stvari. In je dal en napotek, da bi morali imeti naše izdatke čim bliže ničli, kakor je le mogoče. Kar je za sodobni svet slišati grozljivo.
ampak čim bliže ničli, kot je le mogoče. Ne. Se pravi, da porabljaš nič. Ne. jasno, da ne moramo porabljati nič, ne. Ampak, ampak moramo težiti k temu, ne. Da porabljamo minimalno. Ne. In to pri vseh stvarih. Lahko se kar opazujemo, koliko vode porabimo, koliko hrane stran vržemo, koliko smeti kupimo. Vsakič, ko gremo v trgovino, kupimo cel kup smeti. Vsaka stvar je smet. To meni gre strašno na živce. Vse, kar kupiš, je praktično smet. Kupiš telefon, kupiš v bistvu smet. Dobro. Kaj sem? I smet. Ja. Vsaka stvar je smet. Še posebej, če ne uporabiš za služenje Krišni. Da kupiš za neko svoje zadovoljstvo. Čutno. Ne. Ok, mikrofon, evo. Prav pa ti razlago, če mikrofon uporabiš za služenje Krišni, postane duhovna energija. Ne. Duhovna energija. In se pravi, mi lahko uporabljamo pridobitve narekovajih sodobnega sveta, s tem namenom, da bi služili Krišni, da bi pomagali ljudem. Ne. To je prav namen. Recimo, tiskanje Prabhupadovih knjig in knjig o Krišni ima smisel na papir, ne, za ta namen porabljati. Pa imeti tiskarske stroje za ta namen. Ampak ne pa za milijarde ton drugih kozlari, ki jih objavljajo na papirju. A ne. Ja. Ne pa za tisti namen. Za tisti je samo učevanje. A ne. Ja, se pravi, moramo se izogibati porabništvu. To je rak rana sodobne družbe. Je porabništvo. Se pravi, držati svoje izdatke čim bližje ničli, kakor je le mogoče. Ja. In to je šest stvari, ki so uničujoče za bhakti. In potem imamo šest stvari, ki so ugodne za bhakti, ki so nujne, da če hočemo mi doseči ta svoj cilj, Krišna premo, da jih izvajamo. In pravi, utsaha nišče darjat, ta tat karma pravartanat. Se pravi, kaj pravi, se pravi, utsaha nišče darjat, ta tat karma pravartanat. Sanga tjagah satovrite, šadbir bhaktir prasidjati. Ja. Se pravi, utsaha pomeni navdušenje. Prva stvar je navdušenje. Brez navdušenja mi nimamo kaj iskati v duhovnem življenju. Pa pravzaprav v nobenem življenju. Navdušenje je znak življenja. Če smo brez navdušenja, smo mrliči. Smo zombiji. Brez življenja. Tako da, v kakršnem koli smislu hoče biti človek živ, rabno je vdušenje. Za vse, a ne. Ja. Če hočeš uspeti v študiju, rabiš navdušenje. Če boš ti tako sam za to, da boš dobil nek papir, glih toliko stisnil ven, a ne, da boš to naredil, ne boš uspešen. Nikoli, a ne, v življenju. Tako da na vseh življenjskih področjih rabo navdušenje. Ja, to je utsaha. In še posebej v duhovnem življenju rabimo navdušenje. Se pravi, ampak da dobimo navdušenje, se moramo družiti z navdušenimi ljudmi. A ne? Če se družimo z mlačneži, bomo tudi sami mlačni postali. Zato je zelo pomembno, s kom se družimo. A ne? Že prej sem rekel, da se ne smemo družiti z materialisti, če hočemo duhovno napredvati. A ne? Ja, in tudi ta vers govori, da je sanga tjagat, se pravi, da se pustimo v družbo materialistov in sato vritehi, se pravi, da se družimo z svetimi ljudmi. Ja. Se pravi, utsaha niščet pa pomeni, da smo
potrpežljivi. Oziroma neumani v svoji odločnosti. Se pravi, ni dovolj, da samo, da smo navdušeni, ampak moramo biti še neumani v svoji odločnosti. Ker drugače lahko se nekdo zažene v neki, pa mu potem volja oplahne. To lahko Mado Manohar potrdi, koliko let si že prizadevaš na tem projektu. Koliko? 20 let dobrih, 25 let. Ja. Skratka, z velikim navdušenjem, a ne. Pred kolikimi leti si kupil tole prvo posestvo oziroma da si jo... Čez 30. Tole, a ne. Se pravi... Ja. Ja, no, tule je bila kombinacija, mešanica navdušenja in potem je, potrebuješ veliko ene neomajne odločnosti, a ne. Drugače bi lahko to samo še prodal naprej, a ne. Za manjši denar, kakor si jih dobil, ker bi stvar propadla, a ne. Ja, in darjat, naslednja, je potrpežljivost, a ne. Velikokrat letos je velikokrat tolkla toča in je tudi tukaj nekaj stolkla, a ne. Se rekli, da sadja je bolj malo letos zaradi tega. Skratka, je treba biti potrpežljiv. Potrpežljivost je božja mast, a ne. Tako da, ja, Krišna nas da na preizkušnjo, koliko imamo zaupanja vanj, koliko mislimo, da nam je vse samo po sebi umevno, da nam je dano, a ne. Moramo se učiti ponižnosti, a ne. Ponižnost je tista stvar, ki je ključnega pomena na duhovni poti, a ne. To govori tudi gospod Čajtanja. Trinada pisa nišna torori vasa hišna amane namana dena kirtenak sadahri. Se pravi, da mi lahko se povezujemo z Bogom, rabimo ponižnost. To je prva stvar. Trinada pisa nišna. Da smo ponižnejši od travne bilke. In terori vasa hišna. Da smo potrpežljivi kot drevo. Drevo mirno stoji na sončni pripeki in mirno stoji v viharjih zimskih. A ne. In nam da senco, tudi tistemu, ki ga pride posekati. Ja, in zavetje, medtem ko sam stoji neumajno na takih nemogočih razmerah, a ne. Ja, se pravi, terori vasa hišna, potrpežljivi kot drevo. In amanina mana dena. Amanina pomeni, da nimamo pričakovanj, da bi nas drugi spoštovali. Ker mi imamo to težno potem, da bi nas drugi častili kot Boga. Zdaj to malo pretirano se sliši, ampak v resnici je to gola resnica, če pogledamo resnici v oči. A ne? Zato Krišna to v 13. poglavju našteva kot prvi dve postavki tega, kaj je znanje. Prav, amanitvam, adambitvam. Amanitvam pomeni, da mi ne pričakujemo spoštovanja zase, od drugih. In adambitvam pomeni, da smo brez te ošabnosti. Se pravi, da mi ne delujemo iz položaja Boga. Se pravi, to je lahko nijansa v razumevanju. Oboje lahko prevedemo kot ponižnost ali pa odsotnost ponosa. Se pravi, prva je stvar, da mi ne pričakujemo, da se drugi vedejo do nas kot do Boga. In druga je, da mi ne delujemo kot da smo Bog. Oboje lahko rešimo ponižnost ali pa odsotnost ponosa. A ne? Ja. Se pravi, da mi ne pričakujemo spoštovanja zase, ampak da smo mi pripravljeni izkazati spoštovanje vsakemu živemu bitju.
Se pravi, vsak do ima pravico živeti. Ne. Ja, kar v tem svetu ni tako samo po sebi umevno, še posebej, če so druge vrste kot mi. Ne. Imamo klavnice, civilizacijo klavnic. Ne. In lahko naredimo cesto, podremo gore za svoje sebične namene. Ne, ne glede na vse, na druga živa bitja nas ne zanimajo. Ja. Se pravi, Bhakta je tisti, ki izkazuje spoštovanje vsakemu živemu bitju. Ja. Se pravi, da je tat karma pravartanat. In da potem nas tukaj Rupa Goswami poučuje, da se moramo vključiti v vdano služenje. In prva stvar v vdanem služenju je petje svetih imen. Petje svetih imen, petje svetih imen. Harir nama, harir nama, harir nama. Brez petja svetih imen ne bomo očistili svojega srca. Četo darpana maržanam, pravi gospod Čaitanja na začetku Šikšaštake. Petje svetih imen. Petje svetih imen, petje svetih imen. Ne zanemarite tega. Temu posvečajte največ pozornosti v svojem življenju. Petje svetih imen. Ne. To je naše življenje in duša. Vse drugo se bo postavilo na pravo mesto, če bomo se mi posvetili kakovostnemu petju svetih imen. Spoznali bomo, da smo gospodovi služabniki iz tega. Krišna je naš guru v srcu. Pravzaprav je Krišna edini guru. Prej smo govorili o sprejetju duhovnega učitelja. Krišna je guru. In on deluje preko živega bitja, nekega očiščenega živega bitja, da nas nagovori. Da prebudi naš odnos z njim samim v našem srcu. In Krišna to pojasnjuje Suta Goswami v drugem poglavju prvega speva Šrimad Bhagavatama. Kako Krišna, če mi pojemo sveto ime, Šrimvatah Svakatah Krišnah Punja Šravana Kirtana, Hridjantah Stohja Badra Nevidu Noti Suhricatam. Se pravi, on je Hridjantah Sto, on je prebival v našem srcu in nam očisti te naše pogojenosti iz našega srca. On osebno. Se pravi, ni v naši moči se očistiti. Kje je naša moč, da očistimo svoje srce? Nimamo nobene možnosti. Mi smo pogojeno živo bitje. Kje imamo mi možnost, da se upremo materialni energiji? Ni šans. Na zmele trenutku. In to Krišna pojasnuje v sedmem poglavju Bhagavad Gita. Devi hiesha gunama imama maya duratya. Mam eva je prepadjan te maya metan tarantiti. Se pravi, ta moja energija je nepremagljiva. Ni šans, da bi jo kdo premagal. Moja zunanja energija. Devi hiesha gunama imama maya duratya. Duratya je pomeni izredno težko premagljiva, nepremagljiva. Mam eva. Eva pomeni samo, izključno, vsekakor. Mam eva, meni, vsekakor samo meni, kdor se preda. Mam eva je prepadjan ti. Se pravi, kdor se preda meni, ta se lahko dvigne nadnjo. In se pravi, guru je tisti, ki nas... guru je Krišna. In on nas preko očiščenega živega bitja poveže samim seboj. Ja. In to petje svetih imen, o katerem zdaj govorim, je ključ do tega čiščenja, ker se spominjamo Krišne. Krišna je tista očiščujoča sila v našem srcu, da se lahko mi z njim povežemo. On je tisti, ki nas očisti. Ja, tat karma pravartanat. In sangat jagat, o tem smo že govorili, kako moramo zapustiti družbo materialistov in se povezati s svetniki. Ja, zato je to idealen kraj, kjer ste zdaj. Zato, ker kle so svetniki. Kle so bakte, ki so svoje življenje posvetili Bogu. In to vsak, svetnik ni nekdo, ki hodi brez obleke ali pa v neki meniški tuniki, nekje po svetu blodi, ampak svetnik je tist, ki je svoje življenje podaril Gospodu. Ne glede na to, v katerem življenjskih okoliščinah je. Lahko je živi
kot grihasta, tako je kot brahmačari, vanaprasta, sanjasi, ni pomembno. Važno je, da je svoje življenje dal gospodu. In če ga ni, ni svetnik, čisto enostavno. Ne glede na njegovo obleko. Ja. Se pravi, družba svetnikov. Družba svetnikov. Iščite navdušene svetnike. Ja, družba navdušenih. Ja. Vsak svetnik je navdušen. In tisti, ki je podaril svoje življenje gospodu, ta je svetnik. Ja, to je definicija svetnika. Ni druge definicije v resnici. Ja. In to je 6 stvari, ki so ključne za bhakti. Ja. Ok, jaz bom tukaj končal. A smo kaj zavlekli? Mislim, da je glih prav, da smo glih prav končali. A ima kdo kakšno vprašanje, komentar? Pomislek, dvom. Ja, prosim. Govoril si o petju, kako pristopiti petju, glede na to, da vsak večer pojemo, tako mogoče malo, če bi razložil, kako pristopiti petju, pravilno, da je, da dobimo potem vsi skupaj. Zelo pomembno vprašanje. Že prej smo govorili o tem verzu, kako moramo pristopiti v ponižnem duhu, k petju svetih imen. Se pravi, da se mi zavedamo, da smo v bistvu služabniki. In to petje svetih imen je v bistvu klic po tem, da nas Bog vključi v svojo službo. A ne? Se pravi, in to ni samo petje takole v glasbeni spremljavi mišljeno, ampak tudi mantrani, se pravi meditacija, mantra meditacija, da se zjutraj posvetimo svetemu imenu. Se pravi, petje svetih imen, ali je to v glasbeni spremljavi, ali je individualna meditacija, je čas, ko mi življenje posvetimo Bogu. Izključno samo Bogu v njegovi najmilostnejši podobi, v obliki svetih imen. Ne. Sveto ime je gospodova najbolj milostna podoba. In sicer pravijo sveti spisi, da kakršnokoli žalitev ali pa napako, ki mi naredimo v življenju, zagrešimo zoper Boga, a ne, če se tako izrazim, malo pokrščansko, se lahko tega rešimo s petjem svetih imen. Ampak, če pa naredimo žalitev svetemu imenu, nas nič na svetu ne more odrešiti. Razen svetega imena spet. Jasno, zato moramo vedeti, kaj je uničujoče za naš odnos s svetim imenom. Recimo, kar je zelo pomembno, še dobro, da si odprl to temo, je, da poznamo te žalitve svetemu imenu. Ali? Ker dokler se ne rešimo teh žalitev pri petju svetih imen, ne moramo duhovno napredovati. Ja, in ena od najbolj zakoreninjenih, kakor sem jaz videl med baktami, je razne materialne želje, s katerimi naslavljajo Krišno. Ali? Če naslavljamo Krišno z raznimi materialnimi prošnjami, ne, z, ne vem, ali za neko materialno dobrobit, ali za zdravje, ali za, ne vem, mir, ali za dobre odnose, ali za karkoli. Za karkoli, kar ni služenje, v danes služenje Krišni, je ena učilitev svetega imena. Oziroma lahko jih kar več pripišemo. In to je uničujoče za našo bhakti. Oziroma se ne bomo duhovno premaknili nikamor. Bomo stopicljali na mestu. Ali pa bomo imeli namišljen nek duhovni napredek, pa bomo potem trdo prestali čez nekaj časa. Tako da moramo se izogibati našim sebičnim željam. V
v kakršni koli obliki, v subtilni ali grobi, v vseh oblikah. Ker ta izkoriščevalska miselnost, ki sem prej govoril, jo vlečemo tudi v naš odnos z Bogom. In tako je gospod Narasimha Dev rekel preladu, ko je ubil njegovega očeta, da naj mu izreče kakšno željo, da mu on izpolni željo. Pa je rekel, da nima nobenih želja. Pa je rekel, pa prosim, povej kakšno željo, da ti izpolnim željo. Če jaz pridem, moram izpolniti želje, blagoslove deliti. A ne? Pa je rekel prelad, da bi rad samo imel čisto bakti, brezpogojno bakti. Ne? To ahejtuki bakti, v kateri smo govorili. Pa ni bil gospod Narasimha Dev zadovoljen s tem, je hotel mu dati nekaj. A ne? Pa je rekel prelad, zelo pomembna stvar, ki se mi moramo mi zapomniti. Je rekel, da ti si moj gospod in jaz sem tvoj služabnik. In s tem imam vse, kar rabim. Če bi jaz ti služil za to, da bi nekaj dobil v zameno za to, bi bila to trgovina, bi bil jaz trgovec. A ne? Ampak jaz nisem trgovec. Jaz ne želim nič od tebe. A ne? In pol je gospod Narasimha Dev še pritiskal na. Pa da naj nekaj sprejme. Da bo s tem njega zadovoljil. Ne? Se pravi, zaradi bakti sprejmi neki pros. Potem pa prosil eno samo stvar in sicer, da bi se njegov oče odrešil. Se pravi, ni prosil zase, ampak je prosil za svojega očeta. Ja. In to je zelo pomembno. Da mi ne pristopamo s to urojeno izkoriščevalsko miselnost k svetemu imenu. Se pravi, da sveto ime je naš izraz služenja Krišni. In prošnja, da bi mu lahko še bolj služili. To je v bistvu sveto ime. In prošnja, da bi se povezali z njim v ljubezni. Da bi se rešili te svoje sebičnosti. Da bi se rešili te svoje izkriščevalske miselnosti. In da nam prebudi to ljubezen do njega v našem srcu. To je klic. Nemočni klic, tako kot pravopad, da kličemo kot otrok, kot majhen otrok kliče svojo mamo. Jaz sem na tem mestu, je to zelo pomemben, ker mogoče se ne znamo uživeti v to čustvo. Jaz sem kot otrok, smo šli starši po Jugoslaviji, smo potovali z avtom. In smo se ustavili v Prizrenu. Je že kdo bil v Prizrenu? Roke gor, če je bil kdo v Prizrenu. Noben je bil v Prizrenu. Ti si bil v Prizrenu. Jaz sem bil, se kratka, mi smo se ustavili v Prizrenu. Kjerega leta si bil v Prizrenu? Večkrat. Večkrat? Aha, ok. No, jaz sem bil v Prizrenu leta 77. To je zdaj že, bo že kmalo 45 let, 46 let. 46 let. No, in tam sem doživel zame, ko sem bil takrat star 8 let, sem doživel en grozljiv prizor. In namreč na sred ulice je bila ena taka strašna scena, zdaj zame, nekaj grozljivega tist prizren, kot da bi prišel nekam v en srednji vek. Najprej so se eni bivoli tam valali po nekem blatu. Vse je bilo tako, vsaj jaz imam tako spominil, da je bilo vse nekaj zbit, pa tako pa blaten, pa eni volkovi so tam viseli po trgovinah. Glih kar pobiti po mojem po tistih gozdovih. Sred trga, kaj je bil en tak velik kotu, vsaj tako imam jaz se spominil, en velik kotu kajmaka, s katerega so ljudje tako jedli tist kajmak, probavali, če je dober. No, in tam sred take grozljive scene je en otrok jokal. Na ves glas.
In noben se ni zmenil za tistega otroka. Ljudje so hodili mim, vse je bilo tako umazan, tako tuje. Tak, kulturni šok je bil zame tist. Res, kulturni šok. In tam en otrok joka. Mojih let približen. In sem si mislil, moj bog, če se jaz zgubim tukaj, pa bom jaz takole jokal, pa ben me ne bo slišal. Taka groza me je objela. Ne? In pol, zdaj se večkrat spomnim, ki prav pad, kako je treba, s kakšnim duhom je treba klicati sveto ime. Se spomnim na tega reveža, ki je tam jokal sred prizrena. In verjetno klical svojo mamo. Ne? Ja. Ko smo popolnoma nemočni. Ne? Se pravi, če se znajdeš v nekem tujem, grozljivem svetu, dvigneš roke in ne moreš nič si sam pomagati. Ne? Lahko. In pravzaprav smo v grozljivem tujem svetu. Ne? Materialni svet je grozljiv tuji svet. Ampak v njem smo si naredili svoj dom. Ne? Po svoji norosti. V resnici moramo dvigniti roke in klicati Krišna na vso moč. Tak mora biti naš odnos. Da kličemo Krišno, da ne prebudi ljubezen v našem srcu. Pri petju svetih imen. Da smo popolnoma nemočni. Dokler mislimo, da je v naši moči, smo v iluziji. Hare Krišna. Prosim. Zemeljska blaženost. Ja, ki mislijo pač, mislim, duhovna zemeljska blaženost. A je duhovna zemeljska blaženost. Ja, ne, ljudje si pod besedo blaženost marsikaj lahko predstavljamo, ne, in vedno stane pri tej besedi. Aha, duhovna zemeljska blaženost. Ja, ni razlike, če je duhovna, je duhovna. Ampak kak je to? Če je zemeljska, je zemeljska. V resnici, duhovna blaženost prihaja iz vdanega služenja Krišni. In to pomeni popolno zadovoljstvo v svojem naravnem položaju, da služiš Krišni, da se zavedaš, da si Krišnov služabnik. Recimo, ena takih stvari, ki, če imaš pravo zavest, je, ko delaš karkoli, čutiš veliko zadovoljstvo. Jaz večkrat pomagam čistiti tempelj po Sunday Feastu, ko bakte počastijo prasadam. In to je ena najbolj ekstatičnih del, če mene prašaš. Brisanje templja po tleh. Res. Če imaš pravo zavest. Ne? Se pravi, si v prahu stopal bakt, ne? In brišeš gospoda v tempelj. To je ena najboljših služb, kar jih obstaja. Ampak karkoli v bistvu narediš. Jaz sem prepričan, da ima Madhu Manohar veliko teh izkušnje, ker služi, ne, cele dneve. Da je to najbolj izpopolnjujoče. In mi iščemo neke izkušnje, ne? Neka čustva, ki se prebudijo. Ampak to je v bistvu izkoriščevalska miselnost. Lov na neke občutke. Ne? In to nas ovira. Pravzaprav Prahlad pravi, zelo zanimivo miselnost. Sukaja duhka mokšaja. Sankalpa iha karmina. Sadapno utihaja duhkam, anihaja sukavritaha. V sedmem spevu Šrimad Bhagavatam. In pravi, sukaja duhka mokšaja, sankalpa iha karmina. Se pravi, sankalpa pomeni trden sklep, neka odločnost materialistov, je sukaja, se pravi, da bojo srečni, da bojo dosegli srečo, in se rešil nesreče. Duhka mokša. Mokša pomeni osvoboditev.
duha pomeni nesreča. Se pravi, da bojo dosegli srečo in da se bojo rešili nesreče. In to je njihova sankalpa, trden sklep, se pravi, ves njihov fokus je v to usmerjen. In sada pnotiha ja duhkam. Sada pomeni zmeraj se konča v nesreči. Tak pristop se zmeraj konča v nesreči. Se pravi, če je naš namen iz duhovnega življenja izčrpati neko čutno zadovoljstvo na nek drug način, bomo ravno tako končali v nesreči. Se pravi, naš namen mora biti služenje. To je v Bhakti Rasamrita Sindhu opisuje Rupa Goswami, ko pravi, gospod Krišna stopil v Dvarako, Daroka, njegov služabnik, so začele teči solze in ni mogel služiti gospodu zaradi tega. In imel so strašno živce njegovi zanosni znaki. Ne? Se pravi, je bila kakor neka blaženost, naval blaženost, ni bi lahko rekel, ampak ga je motila pri njegovem danem služenju in se je hotel tega rešiti. Ne? Se pravi, Bhakta nima želje po nekih čutni sreči, niti tako imenovani duhovni čutni sreči. Ja. In zato je to radost, ki pride ob služenju, brezpogojnem služenju. Tako izgleda to, ta blaženost. V katerem koli svetu, ali duhovnem, materialnem, duhovna blaženost je zmeraj duhovna blaženost. Se pravi, sreča, ki pride ob brezpogojnem služenju. Notranje zadovoljstvo. Ja. Ki se seveda gosti. In to pravi tudi Rupa Goswami, ko pravi, da je to Sandra Nanda Vishesatma. Sandra pomeni zgoščena, Ananda, blaženost. Sandra Nanda Vishesatma. Ja. Prinese Bhakti to zgoščeno zadovoljstvo, zgoščeno blaženost. Ja. Ti si hotel nekaj? Zgodilo se je že dan nazaj, to da v nekem trenutku, ne da sem iskal kaj takega daleč od tega, prišlo je kar samodejno in trajalo je 5 dni. To je taka sreča, da bi jo lahko opisal, ko se zaljubiš, krat milijon. Tako vsaka dlaka žari od sreče. To je tak občutek neverjeten, ko da lebdiš. In tako je to bilo na mojem vsem začetku. Ne, popolnoma, to da že nekaj časa smo prakticirali in se tudi. In potem sem jaz poštudiral, da si jaz tega ne zaslužim. Čel sem predvodno taj, tiste kipce, ki jih prejle so otroci, ko sem jim rekel, ne, cvet je pomožil, tako da so oni daj na oltar, prejle pa so tudi ne kipci. Aha. Sem rekel, to niso kipci, ne? In tem kipcu sem se obrnil, tem kipcuma sem se obrnil in sem rekel takole. Dragi moj gospod, jaz si te sreče ne zaslužim. Nej se čiščenje nadaljuje. Tist trenutek je izginilo. Ko sem to izrekel, ko bi padel dol. Stal sem. Ja. Zatem to samo dejno pride in ni to. To je samo povezano z našim delovanjem. Ali da dobiš neko milost, ali ti da Bog neko bit. Ne vem, ne znam si to razlagati, zaradi česa je to točno se zgodilo. Res,
da smo se trudili pojačani krogi, zelo pomembno, ne? Da v svoje življenje vnašamo to, takoj programe, ne? Prvo leto že prakticiranje, takoj doma programi, začetek, pomaganje, da še drugi dobijo to priložnost, da hodijo po tej poti. Nek trud, ki ga vlagaš v to, najverjetne tako to potruje, pa neko izkušnjo ti Bog da, nek uvid v to, kaj dejansko lahko se ti zgodi, ko si lahko skos v tem, ne. Mm-hmm. Toda, to je ta, ali je to je isto tu, na tem planetu, najverjetne isto, isti občutki so v duhovnem svetu in tu. Tako da lahko tu, ta trenutek lahko skušamo to. Toda treba pet svetov ime. In zvečer, ko se vsedemo tu, dajmo prenehati sklepetanje. Dajmo ustaviti ta nagon govora. In se posvetimo popolnoma, če samo se trudimo, da kličemo, da nam Bog umiri ta um, ki stajno nekam bi šel, ne? Če se mi skoncentriramo in če to naredimo, da je teh skoncentriranih več, samo pogledajte otroke. Otroci so zelo nemirni tu, zelo, ko pridemo, ne? Ampak ko začnemo, oni naenkrat obnemijo in pojejo sveto ime. Pa zakaj to odrasli ne naredimo? Koliko odrasli tu kar klepeče, pa samo moteči so. Pa zakaj tam zuni, ko sem že tu nekrat rekel, ne grejo ven, pa ne se tam pogovarjajo do mile volje, se ni doben problem. Toda ne motijo teh, kateri se trudijo. Kaj ti trud in resnično poslušanje svetega imena bo prineslo rezultat na koncu in dvignilo to našo zavest. In če ne bomo resno pristopili petju svetega imena, zguba časa, še en dopust gremi. Ja, to so zelo pomembne stvari. Ta resnost, ne. Dobro, da si omenil, zdaj sem se spomnil še eno stvar, ki jo je treba poudariti, še posebej za tiste, ki niste toliko se zbližali še s tem procesom, a ne. Se pravi, bhakti yoga je neverjetna pot, ki vključi naše celo življenje, a ne. In je tako zastavljen, Prabhupad je naredil tak fantastičen program, sicer se ga ni sam spomnil, ampak je tudi del te vajšnavske kulture tudi na druge po svetu, mislim v Indiji, iz katere izvira, da zjutraj posvetimo dan Gospodu. Zelo pomembno je, če živimo doma, da imamo nek jutranji program, sploh še imamo družino. Skupni jutranji program, da pojemo skupaj Bogu, a ne Krišni. Pojemo skupaj Bogu. Skupinsko petje, tako kot si zdaj omenil. In sankirtan. Ja. Se pravi, da imamo jutranji program, tako kot tukaj ob 7 zjutraj. Ste vsi vabljeni, da pridete redno na ta jutranji program. Ta jutranji program in skupno jutranje petje ima še posebno moč. Zato je to upeljan. To je najpomembnejši program. Skupno jutranje petje je pa večerno, kako se da konča, da se zberemo in skupaj pojemo Krišni. Ja, to ima izredno veliko moč. Izredno veliko moč. Ja, tako da vam to priporočam. Skupinsko petje. So posebej družina. The family that prays together stays together. Se pravi, družina, ki moli skupaj, ostane skupaj. Ja, to je zelo pomembno. And the family that sings together, clings together. Se pravi, družina, ki poje skupaj, drži skupaj. And the family that dances together, advances together. Se pravi, družina, ki pleše skupaj, se pravi, skupaj duhovno napreduje. Ja. Tako da, ja, skupni jutranji in večerni programi so ključ do duhovnega uspeha.
posvetite se njim. Ja. Sem velikrat videl to, tako da recimo oče, kaj bakta, dela pučo za svoje božanstvo ali pa ima neko šilo ali pa tako. Drugi družinski člani pa niso vključeni. In velikrat se zgodi, da pol te družinski člani drugi zgubijo nek občutek za bakti. Ker niso vključeni v služenje Bogu, božanstvu. Ja, tako da je zelo pomembno, da so vključeni vsi družinski člani, če imamo družino, v služenje Krišni, božanstvu. Božanstvo je naj bo središče hiše. In da vsi služijo, tudi otroci, da služijo božanstvu. Kot je Mado Manohra probo vključil otroke, da so darovali cvetje, pa lahko se vključil v kopanje božanstv in v pripravo daritve in kuhanje božanstvom in vse. Vse službe za božanstvo. Lahko tudi oni darujejo arati, zakaj ne? Čim več odnosa z božanstvi in jasno tudi svetim imenom. Ker pri vsem v služenju, kot pojasnuje Jiva Goswami v Bhakti Rasamrita Sindhu, v Bhakti Sandarbi, je, da vsako služenje spremlja petje svetih imen. Spravo tudi, ko mi častimo božanstva, pojemo sveta imena. Ja, petje svetih imen je v Kali Jugi proces za samospoznanje. Ja. Ja, što si v tem, da ne samo v tej dobi? Krišna pravi, manušja nam se hasraši od jatankarščit jatati sida je, jatatama pi sida nam karščin vam veti tatva taha. Se pravi, da med tisoči ljudi si morda eden prizadeva za samo spoznanje in med tistimi, ki so dosegli popolnost, me kome kdo resnično pozna. Ne? Se pravi, je to izredna redkost. Potem v Šrimad Bhagavatam prav mukta nama pisida nam narajanah prajana sudurlabah prašanta tma katishvapi mahamuni. Se pravi, med tisoči osvobojenih je izjedno redek nekdo, ki je bakta gospoda Krišne zares. Sudurlabah. Durlabah pomeni redek. Sudurlabah pomeni izjemno redek. Ja. Se pravi, to je izjemna redkost in to, da je toliko baht na kupu, to je milost gospoda Čitanje in šele prav upada. To je velika milost, da imaš ti kar tako, da slišiš bahte na ulici, to je ekstra milost in redkost. Je pa res, kako dobiti to? Dobimo to lahko samo v družbi in to... ali imamo sami neko spoznanje iz prejšnjih življenj, temu pravi Vishvanatha Chakravarti Thakur, praktana, spravi nek vtis iz preteklosti. Recimo enkrat je en tak primer, je nekdo pometal po ulici in je prišel do nekega človeka in je rekel, prosim, če se lahko malo premaknete. In on mu se tisti hip posvetil, se res, že cel življenje sem kamer ne premaknem. Moram stopiti na duhovno pot. Se pravi, to je bil nek vtis iz preteklosti, ki je zbudil en čist nepomemben doživljaj. Ampak če nimamo neke pobožne zaloge iz preteklosti, je, da jo zdaj skušamo obuditi. Prvič, da slišimo v družbi navdušenih bak, da je to res nekaj pomembenega v življenju. Da ja, hočem doseči cilj življenjski. Hočem postati srečen. Nočem več živeti kot žival. To je pomembno, da se zavedamo. Vede pravijo, da dokler si ne prizadevamo za dosego najvišjega cilja, živimo kot žival. Zato, ker žival si polni želodec,
žival skuša srečno živeti v okoliščinah, ki mu jih ponuja ta svet, kaj smo boljši potem, kot živali? Nič boljši. Če mi živimo samo zato, da bomo lepše živeli na tem svetu, dobra služba, dobra hrana, dobra pijača, dobra zabava, potem smo živali. Nam bo Krišna omogočil boljše življenje, bomo v naslednjem življenju bomo tudi živalsko telo. Ker bomo lahko bolj izkušali. In zato je pomembno, da imamo transcendentalni cilj, da si želimo doseči najvišjo popolno življenjsko. In to bomo dobili v družbi navdušenih bakt in v branju, resnem branju duhovnih svetih knjig, šele pravopadovih knjig. Jaz, ko sem dobil Bhagavad Gita v roki, sem bil tako navdušen, da sem hotel, ko sem bil v krščanstvu, da sem hotel pisati nad škofu, da bi Bhagavad Gita bral pri maši. Ja. Rabiš mogoče eno pred izkušnjo. Ker sem pa bral Bhagavata, pa nisem razumel. Nič. Sem bil čist zgrožen. Kako je mogoče, da nič ne razumem? Vse besede sem razumel, ker sem jih prebral, pomena pa nič. In pa sem šel trikrat brati isto knjigo, dokler nisem začel razumeti. Ne. Trikrat sem šel brati. Sem bil tako ogorčen nad samim sabo, da nisem prinesel tega, da ne razumem. In sem je šel brati in brati in brati, dokler nisem začel razumeti. Ja. Tako da ja, moramo biti vztrajni na duhovni poti. Ne. Ni samo navrženo, če ni imamo svojega truda. To prikazuje ta lila, če kdo pozna, kako je mama Jašoda lovila Krišno in ga skušala zvezati. In Krišna se jasno ni pustil zvezati, ker je vsevišnja božanska osebnost. In njegov trebuh je brezmejen, čeprav hrati se ne poveča. Ne. Je tako mejhen, bi človek rekel, mejhen otrok ima tak trebušček. Ne. In trebuh se nič ni povečal, ampak nobena vrv ni bila za dosti dolga. Se pravi, nepredstavljivo. Ne? In mama je šel, da je vso vrv pobrala iz cele vasi. Še sosedje so prinašali, da bi ga zvezala. In ga ni mogla. In na koncu je bila že čist utrujena. Pot je tekel, cvet je iz lasi je padalo po tleh. In potem se je Krišna usmilil in je dovolil, da ga zveže. In to pravijo čari, da sta te dve stvari nujni na naši duhovni poti, če hočemo kamorkoli priti. Eno je naš trud, naše prizadevanje, to, da nam vse teče od našega čela, da nam vse cvetje popada iz las. To je eno. In drugo je Božja milost. Se pravi, da naredimo vse, kar je v naši moči. Do konca. Ampak to še ni dovolj. Rabimo še Božjo milost in zato moramo klicati Božjo milost. Kličemo pa s petjem svetih imen. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Šila Prabhupada ki jai. Gaura Bhaktavrinda ki jai. Shri Gaura Nitai ki jai. Hare Krishna.